Dobrodošli v novi epizodi podcasta VAR, delovega nogometnega podcasta. Tokrat z urednikom športne redakcije Jernejem Suhadolnikom analizirava minuli teden v nogometnem svetu. Jernej, prejšnjo epizodo sva končala na visoki noti po slavju proti Finski. Od takrat si bil že v Belfastu, ampak zgodilo se je pa veliko tudi na domačem nogometnem parketu. Toda začniva kar pri naših klubih in predvsem pri trenerskem vrtiljaku, ki se je v zadnjih 14 dneh res silovito vrtel. Tako da v Ljubljani smo dočakali novega trenerja, Joao Enriquez je preteklost, Zoran Zeljković je, navijači Olimpije upajo, da svetla prihodnost kluba. Kako si ti videl to potezo? Zaenkrat je bilo v redu. Če zmaga in to v derbiju nekem lokalnem, je težko reči, da je slabo. Kar me bolj veseli, da ni zganjal nobene euforije, to se mi zdi pohvalno, ampak to je bilo vse pričakovano. No. Je bilo pa vsem treba reči, da Olimpija po nekih tekmah ni prejela gola. Mislim, da letos tam od 1. avgusta naprej samo enkrat ga ni prejela in to je dobra stvar. Malo slabša pa je, da Domžalčani so imeli 2-3 pol kontre oziroma eno zelo resno, ki bi jo verjetno unovčili, če bi bilo igrišče normalno. Se pravi, ne bi bilo tako počasno zaradi namočenosti in se je žoga ustavljala. Tako da ni vse perfektno in to je v bistvu najboljš, kar se ti lahko zgodi, da zmagaš, hkrati si pa dobil dovolj veliko opozoril, da veš, da to še ni to. Tako da iz zornega kota Zeljkovića se je verjetno tekma razpletla perfektno. Se pravi, za zmago in hkrati za opozorilom. Je pa tudi Zoran Zeljković bil, veliko se je govorilo, da Olimpija želi tujca na klopi, o Felixu Magatu, o Miroslavu Klozeju. Na koncu pa so se odločili za angažma verjetno enega najbolj perspektivnih slovenskih trenerjev v tem trenutku, 43-letnega Zorana Zeljkovića, prihaja iz Kopra. Zdi se, da je to prava poteza za neko grajenje na srednji rok kluba, boljša kot morda Felix Magat. Zdaj, za te Nemce oziroma Kloze, Maga, to težko komentiram, ker meni se je zdelo celo vse skupaj na pol resno. En dan je bil en, drug dan je bil drug, vse je bilo že podpisano, prišel je, en je sosed, en je prijatelj od žene, to so bile take, bom rekel, polprofesionalne izjave, ampak to težko komentiram, ker ne vem, kaj res pa kaj ni. Zeljković se je pa pač izkazal kot nek trener, ki lahko v klubu zdrži neko srednjeročno obdobje, dolgoročno v nogometu se ne da niti načrtovati. Šel je iz Krke dogovorno, šel je iz Kopra dogovorno, se pravi, nikjer ni bil odpuščen, to pomeni, da konflikta ni, da zdrži, da zna s predsedniki tudi, kar je dosti pomembno in lahko bi uspel. Je pa res, da tak izziv pred njim še ni bil. To je v bistvu na nek način prvi klub njegov, ki zahteva lovorike. V Krki jih ne moreš zahtevati, ker nima niti takega poslovnega modela. V Kopru je vse tako lila, je neka euforija, sočustva, ampak zares niti sami verjetno, ne bom rekel, da ne verjamejo, da so lahko prvaki, ampak je kle nekje. Ne računajo na to. Ne? V Olimpiji je pa zgodba drugačna. Ne? To pa, če nisi v vrhu, pač se ti zahvalijo. Tako da zdaj pritisk je večji in zdaj bo lahko pokazal, da je trener za največje cilje ali pa pač ne bo. Tako da ima pa vse v svojih rokah, začel je v redu, izjave daje prve korektne in ne vem, zakaj mu ne bi mogli uspeti. Tako, je pa tudi športni direktor Goran Gorombisa dejal, da so želeli Zeljkovića, ker pozna slovensko ligo, ve, kaj pomeni Olimpija, predvsem pa pozna slovenske igralce, ker velikokrat smo že omenjali, da ima Olimpija mogoče povprečne ali pa tudi kakšnega podpovprečnega tujca, Slovenci pa ne igrajo in že sam Zeljković je napovedal, da bodo poskušali pripeljati kakšnega Slovenca, kolikor bo seveda znotraj finančnih okvirov. In to bomo sicer še videli, pa že s prvimi potezami na tekmi proti Domžalam pokazal, da je dejansko pripravljen na spremembe v ekipi. Ne? Ja, se pravi, težko je komentirati te besede, koga so želeli, ker so prej govorili o drugih, potem pa kar naenkrat on prva izbira. In tudi ne verjamem, da je bil kaj dosti pred tem on, ker so bili še v Kopru, še on sam je bil presenečen v bistvu na nek način na koncu, da je dobil ponudbo. Tako da teh izjav od Olimpije ti ne bi komentiral, ko so bile malo kontradiktorne. Ampak ja, začel je ok. Mislim, da so bili Krefl, mislim, da je bil Brest, Ratnik, Golman je tako bi bil Slovenc tudi glavni, tale Vidovšek, če bi bil zdrav.
Tako da vse, kar se je dalo aktivirati, je aktiviral, ne? Če odmislimo tiste, ki so zraven zaradi kvote. Tako da, ok, je stavil na njih, z njim je zmagal, tako da to je ok. Jaz zaenkrat ne vidim nič slabega. Tudi neke druge korekcije je naredil, potegnil v 11-terico ene igralce, ki jih prej ni bilo. Tale Afričan, Nigeric, Agba, mlad, je zelo dober vtis pustil na sredini igrišča. Lasicka se je bil že čisto odpisan, Tako. pa je se vrnil v prvo 11-terico. Je tudi nekaj naredil, tako da neke korekcije so bile in mislim, da so bile za začetek ok. Je pa se pravim, psihološko je dobra zmaga, je bil pa neka nemerodajna zaradi igrišča, ne? Ampak recimo, da je bilo igrišče enako za oboje, ne? Bo pa ta preizkus z ferci, se mi zdi pravi, no. Spet ne bojo razmere normalne, ker je umetna trava, ampak spet bo umetna trava za oboje. Tako. Pa če ostaneva še malo v slovenski ligi, ni samo Olimpija dobila novega trenerja, tudi Albert Riera je odšel iz Celja v Bordeaux, je sicer začel s porazom, ampak to nas zdaj ne bo več toliko zanimalo. V Celje pa je prišel tudi nekoliko nepričakovano Damir Krznar po neuspešni epizodi v Mariboru, praktično v tednu dni dobil novega delodajalca, prvega favorita za naslov. Kaj Damirja Krznarja čaka v Celju? Ja, vsekakor ga je pričakalo zelo široko moštvo, s širino, če poštevamo, da so recimo kaznovani oziroma poškodovani, da jih ni Matko, da je šel ta IQMS, da ni bilo Popoviča, se pravi 3 dosti pomembni igralci, ki so polet pa še prej delali neko razliko, in je kljub vsemu nadaljeval uspešno, da težko je po eni tekmi reči, ampak očitno ga je moštvo sprejelo, odziv je bil v redu. Tudi z igralcem manj, mislim, da so dali samo en gol za polno ekipo, tako da so dali pol še 3. Odziv je ok, ne? 4-0 zmagati kjerkoli v naši ligi, ni važno, je to Rogaška, je to Maribor, je to Olimpija, je podvig, ne? Z enim igralcem manj pa sploh, tako da začel je v redu, bomo videti, kako bo naprej. Je pa bila zanga ok okoliščina, da je prišel direktno iz Maribora, se pravi, tako rekoč brez pauze, ne? Vprašanje, če je šel domov, bi lahko rekel. Je sam zavil v Celje, ampak to pomeni, da je poznal našo ligo, da poznal vse igralce, tudi celjske, ker jih je prej analiziral kot tekmece, tako da zanga se ni veliko spremenil v kontekstu spoznavanja z novim okoljem, tako da to je zanga plus oziroma moja olajševalna okoliščina. Tako, in tudi sicer čaka ga kar nekaj dela v Celju, vemo, je nekaj karakterno zanimivih igralcev oziroma ki želijo, s katerimi morda ni najlažje delati, pa je Riera imel to jih je lepo držal v liniji. Bomo videli, kako bo to uspel Krznarju, zaenkrat začetek je dober, je pa bil malo bolj mešan začetek Anteja Šimunže na klopi Maribora, naslednika Damirja Krznarja. Prva tekma odlična, super, poskrbel spet za euforijo na polno, skoraj da tribune Ljudskega vrta, aktiviral Iličiča. Zdaj pa poraz proti Bravo, verjetno niti ni za pričakovati, da bo zdaj, ker vse šlo direktno navzgor, ne v ravni črti, pa vendarle, ne glede na poraz, se zdi, da je Maribor na boljši poti, kot je bil pod Krznarjem. Se strinjaš s tem? Kakor se strinjam, da je Ante Šimunža vrhunski trener in da ve, kaj dela in tudi ve, kaj ga čaka. Nenazadnje je tudi sam rekel, da bo to proces, ki bo trajal do konca te prvega dela sezone, to je recimo do srede decembra. S tem si je dal tudi nek manevrski prostor za mir v hiši. Absolutno ni mogel biti drugače kot tako, da bo na začetku v valovih, ne. Bravo je bil tudi motiviran, igrišče je spet lahko rečemo enako za vse, ampak je manjše, to je dejstvo in ustreza tistemu, ki se brani, ker je bolj zgoščen. Tako da Maribor je bil na žaku slabši od Brava. Imel je manj strelov, imel je slabše priložnosti, tako da Bravo je zasluženo zmago. Bomo rekli, dvoboj najmanj znanega, pa najbolj znanega trenerja v ligi je pripadal prvemu, kar je za nogomet verjetno ok. Pred Antejem je pa pot, ki je že sam pričakoval, kakšna bo in ne bo lahka. Ampak se pravim, tam je več stvari za zrihtati v klubu, ne samo trenerja, tako da ima veliko izzivov, no težko je to zdaj v eni oddaji celo vse povedati, ampak jaz verjamem, da lahko on to reši, ker bil je že tam, pozna vse, če ne bi verjel v to, niti ne bi šel najbrž in resnično mu je treba dati čas.
bo pa malo spodrsljal takih, kot je bilo ta. Sem prepričan, da jih ne bo veliko, bojo pa. Ker Šimundža ima tudi to srečo, ki si jo seveda sam prislužil, da ima spoštovanje lokalnega okolja, kjer dejansko bo dobil več časa za grajene ekipe, kot bi ga nekdo drug, kdorkoli bi že to bil. Hkrati je pa aktiviral Iličiča in Sodanija nazaj, ko sta igralca kljub sedaj že v zrelih letih, ki še vedno v slovenski ligi lahko naredita razliko, če jih uspeš uporabiti za tisti polčas, kot vidimo, da recimo za dober polčas da odigrata. In na njih z njimi dvema je Maribor boljši kot brez njih dveh. Ne? Ja, Sudan je bil prej tako poškodovan, tako da je nekako bi tako začel igrati. Z Iličičem pa je bilo, kakor je bilo. Ne? Tam je pa prišlo do konflikta, trener prejšnji se mu je odrekel, verjetno bi se mu, če bi čist sam lahko odločil, bi se mu že prej, pa se mu ni, pa je čakal, pa se mu je potem malo kasneje, pa so bili konflikti, pa ni bilo rezultata in pa je normalno, da trener gre. Zdaj pa šel nazaj Iličič, sicer zdaj mislim, da ni igral dosti, da je pol ure. In bomo videli, jaz ne bi toliko na te dva stavil kot taka, ampak Ante mora predvsem spremeniti sistem, kar ga že spreminja, in pa miselnost vseh v klubu. Zdaj nekaterim celo ustreza, da so 4. ali pa 3. na lestvici, verjetno to najboljše ni za Maribor in tu bomo največje težave. S to spremembo miselnosti nekaterih, ne vseh v klubu, to pa zahteva kar nekaj časa. Predvsem pa velik tekem. Tako je, da se nazaj vrne ta šampionska mentaliteta. Je pa hkrati ni bil še enega novinca, imamo na trenerski klopi. Koper je po odhodu Zeljkoviča v Ljubljano v bistvu samo eno stopničko nižje spustil Safeta Hadžića iz pozicije svetovalca predsedniku kluba. Zdelo se je, kot da je Safet tam že pripravljen za opcijo B. Safet vrhunsko pozna slovensko ligo, že desetletja deluje tukaj, ponavadi kot gasilec v Ljubljani, zdaj pa bo v bistvu trener Kopra z še eno borbeno, zelo dobro zasedbo, ki je karakter pokazala tudi proti Muri. Zaostajaš 2-0, pa potem prideš na 2-2, vseeno iz fazanerije s točko, ni tako slabo, ne? Ni slabo, ta tekma je bila zanimiva, ker sta bila z izidom 2-2 zadovoljna oba trenerja, kar je nekako nenavadno, ampak dobro. Tako je bilo. Spet kle bomo videli, kaj bo s Safetom. Safet pozna verjetno ne samo svoje igralce, ampak tudi druge, ker je vedno skenira situacijo, dosti skautira in pozna in člane in mlajše, tako da to je, ampak zdaj pač trener, zdaj bo mogel najprej biti trener, se posvetiti moštvu, dati začasno na stran ali pa delno na stran tiste druge funkcije in bomo videli. Odziv je bil v redu, po moje. Po 2-0, če se ti moštvo odzove na 2-2, ni slabo. Tako da v tem kontekstu je lahko zadovoljen. Domači so pa lahko manj zadovoljni, sigurno. Tako da me čudi odziv, da so bili veseli točke, ampak bomo videli, za Koper prihajajo šele te tekme, ta prave, ko bodo mogli zmagovati, ne. Zdaj, kar so mogli narediti, da ne zgubijo. Doma bo treba pa premagati, kdorkoli pride zdaj v Koper, bo pač morali zmagati, drugače bo že nek pritisk, neko nelagodje, ne. Tako. Je pa težko, Zeljkovič je bo vendarle, ne vem, 2-3 leta trener Kopra in to je šok za igralce, za vse v klubu, ne. Tako da zdaj čist nekaj novega in bo to zahtevali kar nekaj časa, da Hadžić spremeni ne preveč, ampak vsaj delno po svoji meri. Tako malo vsak trener mora ukalupiti ekipo po svojem, drugače enostavno niti ne gre, ne. Zdaj imamo prvi 4 favoriti za naslov, vsi nove trenerje. Se je po tvojem razmerju moči med njimi zaradi tega, kaj je spremenilo, ali Celje še vedno ostaja prvi favorit? Mislim, da se je zanesljivo spremenilo. Že matematično je tako, če so vsi trenerji zamenjali, se mora nekaj spremeniti. Zaenkrat je Celje favorit, ima 5 točk prednosti pred drugim, se pravi, lahko še 2-krat zgreši, kakorkoli obračamo, je z veliko prednostjo na vrhu. Kapital ima, denar za premije ima, tako da v tem kontekstu bojo šli skozi na polno. Zdaj, če bi tam bili pozorni, kako so te sklopi noter prišli, mislim, da sta bila Bizjak pa Bajde, to je vse motivirano, ne? To leti in to je vse na premijah za zmago, tako da Krznar ima v rokah en dober stroj. Mislim pa, da mora še več delati kot v Mariboru, bom rekel potihem, pa manj na glas. Ker tam v Mariboru je mogoče malo več govoril, pa manj naredil, kle mora pa malo zamenjati to.
pa bi bil lahko uspešen. No. Vsekakor ima vse pripravljeno za to, da bi bil lahko uspešen. Drugi bojo pa stremeli na iste pozicije, predvsem Maribor in Olimpija. Ne. Tako, ker vedno je, če si lačen, če nekoga loviš, je lažje oziroma si še bolj motiviran kot braniti rezultat. Vedno je tako bilo v nogometu, pa tudi v drugih športih. Pa že prej si omenil, med tednom nas čaka spet novo evropsko dejanje. Olimpija bo gostovala na Ferskih otokih pri Klaksviku. Za Olimpijo je to dejansko zadnji vlak, da še ujame to možnost za napredovanje v drugi del. Zdaj, na Ferskih otokih je zmaga skoraj da nujna. To je tudi za Zorana Zeljkovića nov izziv. Prvič bo v Evropi, v skupinskem delu evropskega tekmovanja in tako je postavljen pred imperativ zmage. Ne? Ja, plus te lige konferenčne je, da je tretja po rangu. Ne? Se pravi, imaš premagljive tekmece, lahko dobiš na žrebo. Minus je pa, da tretjina gre naprej, ki preostalih dveh gre. Se pravi, moraš biti prvi ali drugi. Ne? Prvi verjetno ne moreš biti v konkurenci z Lidom, drugi za drugo mesto bo treba še kakšnega premagati in idealno je, da dvakrat premagaš Ferce, ne? Ampak to spet gremo predaleč. Najprej moraš zdaj v četrtek zmagati, potem pa bomo videli, kako bo naprej. Brez zmage bo pa težko razmišljati o kakšnih stvarih, čeprav spet ni nujno, no, tekem je še dovolj, za drugo mesto, če premagaš prave nasprotnike, imaš šanse, ampak to je zdaj tako, ne. Moraš začeti zmagovati najprej na prvi tekmi, potem pa vidimo, kako je naprej. Da pa se. Tako. Mi smo tam že zmagovali, mislim, da je Gorica tudi že enkrat zmagala in na teh severnih in na severnih Irskah in na Ferskih smo že zmagovali. Mislim, da Maribor je tudi enkrat tam zmagal, pa z Islandijo, tako da z islandskimi klubi. Tako da se, tudi na teh neugodnih gostovanjih se da zmagati, ampak moraš biti pravi, to je prvi pogoj. Tako tudi umetna trava nekako ne sme biti izgovor, pa čeprav je drugačne. Ne bi jaz te umetni travi posvečal neke pozornosti, ne nazadnje smo mi tudi v Astani zmagali, ki je večji izziv bil, kot pa bo ta Klaksvik, ne, mislim, zahtevnejši izziv, tako da ne bi te posvečal neke pozornosti umetni travi. Tako, bomo spet videli, kako se bo ta selekcija moštva tudi nadaljevala Zeljkovićeva. Zdaj smo videli Admirja Bristriča v prvi 11-terici. To so si navijači želeli, ne nazadnje je na papirju eden glavnih prodajnih artiklov Olimpije, saj lahko bi bil. Tako da že v evropskem tekmovanju, ne, to skozi že na začetku naše sezone podcasta omenil, je Olimpija tam predvsem zato, da nekoga da v izložbo in ga proda. To bi moglo biti imperativno. Številke so kle neizprostne in edine zgovorne. Ne. Lahko ti igraš 10 tekem, če ni golov, je to boljše, da bi na klopi sedel, ne. Bi imel efekt na minuto boljši. Tako da mora dajati gole, zdaj ga ni dal, tako da ima naslednjo tekmo šanso, da da gol. Noben ga se ne čaka, tudi njega se ne bo, ne vem, 20 tekem čakali in lepo, da je to priložnost, tam zdaj mora začeti še dajati gole. Ne. Rui Pedro, ko so bili tako sovraženi Portugalci, ga je dal. Ne, in to velemojsterskega, tako da ne bi jaz nobenemu dal prednosti zato, ker je iz kakšne države mogoče bližje ali pa daljše. Moraš biti na igrišču pravi in to je to. Tako, zraven se pa seveda vrača tudi Liga prvakov, seveda z Benjaminom Šeškom in Janom Oblakom. Oba čakata zanimive tekmi. Šeško bo gostoval pri gosti Crveno zvezdo. To bo neka zanimiva tekma, sploh mogoče v luči tega, da Benjamin Šeško ta konec tedna ni igral, je presedel tekmo proti Darmstadtu na klopi in bi morda pa zato lahko več minut dobil v Ligi prvakov. To lahko samo upamo, tudi verjetno Matjaž Kek to upa, ampak njega čaka isto zahtevna sezona, prilagajanje, boj za vsako minuto, tam je ogromno enih napadalcev, vrhunskih in v prvem delu sezone se je pokazalo, da ga trener drži malo nad vodo, ne, se pravi, dobiva neke tekme. Bolj drugtince, ne. Kakšno tekmo začne, kakšno gre noter, kakšno sedi, recimo, da je cikl, da ima 3 tekme, ne. Eno igra, eno na pol igra, pa eno sedi, ne. Če bo tako nadaljeval, bo nad vodo še nekaj časa, ampak ključni so pa goli in te nekako daje, ne. Mislim, da ima zelo visok odstotek, oziroma zelo ugoden količnik golov na minuto. Mislim, da pred reprezentanco je imel 70 minut, ne. To je strašna številka. To je več kot enega na tekmo. Tako da se ne bojim za njega in bo tudi dobil priložnosti, tudi za zvezdo verjetno, ne. Na njemu je pa, da to izkoristi. Na drugi strani pa glede minut ni dileme pri Oblaku. Procelti znova
vrhunski, tudi španski mediji so ga postavili med najbolje ocenjene na igrišču. Enostavno vnese to nekaj več, hkrati pa Atletico s takim Griezmannom, kot smo ga gledali, kot ga že celo sezono gledamo, ne samo proti Celti, spet deluje resna ekipa, ki niti v državnem prvenstvu, niti v Ligi prvakov, verjetno bo treba kar računati na njo, ne glede na to, da morda ni v prvi vrsti favoritov. Ja, kar zadeva Oblaka, lahko sam pač upamo, da bo tako, se tukaj nekaj dodati. Ne? On vsako tekmo tudi pri nas pokaže, zadnjo na Irskem s tisto eno obrambo je pokazal dovolj. Griezmann je pa meni ekstremno všeč igralec, ker združuje v eni osebi vlogo playmakerja, on bi komot igral desetko kjerkoli, ne? Pa vlogo centerforja. Tega imaš v svetu ekstremno malo, tega skoraj ni. In on to ima in lahko igra in na 9, 10, 11. Fenomenalno, verjetno na stara leta bo lahko igral še malo bolj nazaj, Tako je. ampak fenomenalno, meni je res všeč, en od najbolj všeč igralcev. Pa še en pravi vodja na igrišču je kapitan. Ja, se vse naredi, poda, daje gole, tako da ne mu je težko kaj očitati. Tukaj on se počuti kot doma, boljš kot v Barceloni verjetno in Simeone mu lahko samo vsaki čestita. Tazga igralca ni, da je združena 9 in 10 v eni osebi, tega ni veliko. Tako pa, če se za tretji del podcasta Jerneja preseliva še na reprezentančno, se ozreva nazaj na reprezentančno tekmo s Severno Irsko. Bil si v Belfastu, tekma je bila taka, kot smo jo pričakovali, trda, težka, ampak s 3 točkami, kar je pa na koncu najbolj pomembno. Ne? Ja, zdaj težko, niti ne vem, če je smiselno govoriti o kakšnih slabostih, kadar zmagaš prvič na nekem gostovanju, kjer prej nisi. Ampak Matjaž Kek, ki mislim, da je dovolj izkušen, da ve, da v eni sekundi ne bo dopustil nekega popuščanja ne igralcem, ne nobenemu na zvezi, ne bom rekel ne medijem, ker mediji bojo delali euforijo, kar je tudi na nek način prav. Ampak strokovnega štaba sigurno ta tekma ne bo zavedla. Ker tam je bilo kar neki, bom rekel, ne slabosti, ampak tako, ko so v drugem polčasu Irci, in to mladi, ne, to je bilo mlado vse, kako je to šibali po krilih, po bokih, to je letel non-stop pred Oblaka, te centri in to je bilo tako težko zagledati, ampak nekako se je išlo. Ne. To je spet, kot bi rekel, una tekma v Domžalah od Olimpije. Ne. Ko zmagaš, pa veš, da imaš ogromno enih šibkih točk ali pa nekih pomanjkljivosti, ki niso bile kaznovane. To je nekaj najboljšega, kar se ti lahko zgodi. Tako je. Vedno je najbolj, že si opozorjen, ampak ne kaznovan. Ja. To je super in to je idealno. In naša pozicija je zdaj odlična, hkrati pa ni varna, tako da ne verjamem, da bo kdorkoli spal za sekundo, ko se bodo zbrali. Zdaj tako vsi razmišljajo o klubih, razen Keka, tako da igralci ne verjamem, da se zdaj še kaj s tem ukvarjajo. Kek pa že razmišlja, kaj bo naredil, kako nad Dance, kako nad Kazahstan, ker vse se ve, ne. Zdaj remi ne prenaša nikomur nič, prva tekma v Kopenhavnu, če zmagamo smo not, če zgubimo bo pač drama v zadnjem kolu, tako da kle smo to, A, B, ne. Samo ta varianta je. Je pa res, da je Slovenija bo na tej tekmi, ne glede na to, kako vsi pravimo, seveda, tekmo po tekmo, ampak Slovenija bo lahko v Kopenhavnu bolj sproščena od Danske. Danska ni čisto v situaciji, kjer se je želela biti, nima rešene skupine, Slovenija pa ve, da ima vse v svojih rokah, tudi v primeru poraza, torej verjetno lahko malo bolj odprto krene po to zmago, ki si jo pač želi. Obema ta v resnici vse v svojih rokah, ne glede na razplet. Ne. Mislim, da grejo Danci da igrajo še z Irci zadnjo kolo, Ja. in ena zmaga jim tudi njim prinaša Euro, tako kot Sloveniji, ker ima ta tok in tok prednosti, mislim, da 4 točke. Se pravi, ena zmaga in fiksira Euro. Tako da jaz verjamem, da bo tekma zelo dobra, močna, sproščena bosta oba vesta, da imata še plan B, če se ne bo išlo, in hkrati vesta, da se ne splača zapraviti priložnosti v fuzbalu, če se ti ponudi. Tako da jaz ne bi bil presenečen, če bi Slovenija tam tudi zmagala, in obratno, pač ve se, kakšna je pozicija na stavnicah, ve se, kakšno je razmerje moči v fuzbalu, tam realno mi ne moramo zmagati. Govorim, kaj je realno, ne? Tako. Noben pa tega ne prepoveduje.
Tako da ne verjamem, da bo kdorkoli prišel tja, mislim, Danci tako ne, ampak tudi Slovenija verjetno ne bo prišla tja z belo zastavo. In bo verjetno ena najboljših tekem. Bomo videli, kako se bo šlo. Če bi zmagali, bi lahko rekli, da je ena najboljših tekem vseh časov v Sloveniji, ker kolo pred koncem na tak način si zagotoviti Euro, to ni kar vsak dan v Sloveniji. Ne? Ampak pustimo čas, bomo videli, kako bo, ker gre lahko še vse smeri to. Ne? Tako konec tedna sem gledal posnetke prihoda na Brnik iz Kijeva, 17. novembra 1999. Morda se že po prihodu z Danske obeta nekaj takega. Zanesljivo, če bi zmagali, verjamem, da bi bilo enako. Tako, je pa seveda še ena vzporednica med tem, da je bilo tako, kot je bilo 17. novembra 1999 tekmo v Kijevu, je 17. novembra tekmo v Kibenhavnu. Tako da 24 let na dan, točno kasneje se lahko slika samo reproducira. Zelo lepo bi bilo. Veliko teh, ali pa oziroma večina odločilnih tekem je v novembru, ne? In večina jih je sredi novembra, tako da to se bo še ponavljalo. Te ogletnice bodo od 11., pa 19., pa 20., pa 16., pa 17. Tega bo veliko, ne? Ker od leta 94, 95 se igra te tekme v novembru. Ne? Je pa res, da ta Kijev je bil pač tak prvi. Ne? Ja, tiste je bil neka euforija redko videna v slovenskem športu po tistem Kijevu, ampak ja, hkrati pa ne glede na to, kaj se bo zgodilo na Danskem, kot sva že rekla, vse ima Slovenija v svojih rokah, tudi na tekmi proti Kazahstanu, je pa, vidi se ta pomembnost, pa kaj tudi publiki pomeni, da je več kot mesec dni pred tekmo je bila tekma razprodana. Ne? To bo res tekma generacije. Nihče ne pomisli na to, da je imela Danska strahovite težave v San Marinu. In kaj, če San Marino ne zgubi s Kazahstanom? Ne vem. Najbrž do tega ne bo prišlo, ne? Ampak nikoli se ne ve. Zakaj pa ne? Ja, ker Kazahstan tudi ni bil tako zelo prepričljiv, pa čeprav zmaguje tekme. Ker v športu je tako, ne? Kazahstan bo šel seveda v ta cikel novembrski z podzavestno miselnostjo. V Stožicah imamo mi zdaj to tekmo, to moramo zmagati in se bojo resnično verjetno samo na to pripravljali. Vmes imaš pa San Marino, ki je kakršen je, tako so nešolani, pozitivno rečeno divjaki, v nogometu to pač gre, ampak hkrati imajo neko disciplino in so jih 10 za žogo in zdaj ti razmišlji, kako jim bo žal gol. Za zadnjo tekmo so pa dokazali še nekaj, da po zaostanku lahko celo izenačijo. Ne? Danska je vodila, pa je dobila gol. Tako da jaz ne bi na to računal, niti ni smiselno zgubljati energije okrog tega San Marina, ampak lahko se bo to zgodi. Ne? Mislim, da sva lepo povzela tudi reprezentančno dogajanje. Zdaj še nekaj časa bojo v spredju klubi. Prva liga, od Ligo prvakov sva seveda že omenjala, kar nekaj zanimivih derbijev bo, recimo PSG in AC Milan, pa tako naprej. Kjer se bo reševal Pariz, tako, se mora reševati. Pa kjer se Pariz rešuje, bo kar nekaj zanimivih, recimo Sevilla, Arsenal, tudi Arsenal je izgubil prejšnjo tekmo, ne sme si še enkrat prvošati tega. Bo pa se seveda čez vikend se vrača tudi prva liga z morda na papirju niti ne derbi, ampak hkrati v tem, kar sva prej govorila. Zdaj so bile težke tekme, zdaj pa prihajajo tekme, kjer jih novi trenerji naših najboljših moštov morajo zmagati. Tako. Bi tudi z tega vidika verjetno eno zanimivo kolo, kako se bojo odzvali na tole. Ja, vsekakor, to je lahko samo pričakujemo z veseljem, koliko imamo zdaj 3 vikende, pa je pol spet reprezentanca. Ne? Jaz priznam, da se veselim celega meseca, tako da bojo prišli navijači na svoj račun, vsekakor. Eno tako lepo ogrevanje imamo zdaj, malo reprezentanc, malo klubov, malo Evrope, pa grande finale, ponedeljek, sredi novembra zbor in pa v boj za Euro. Tako, in morda 20.11. z euforijo, ki se bo zaključila v Nemčiji. Tako da, to je bilo za danes vse. Hvala, ker ste bili z nami in pa se slišimo spet naslednji teden.